Lep pozdrav, spoštovane prijateljice in prijatelji. Jaz nisem bil dopoldne na športnih igrah, pa se nisem še zmatral, zato sem lahko takole prišel na oder. Torej, dvakrat pred županskih volitvah, ko sem kandidiral mnogo let nazaj, sem imel zelo dober občutek. Leta 2004 sem imel tudi zelo dober občutek. Lansko leto pa nisem imel ravno najboljšega občutka, čeprav sem imel veliko željo, da bi stvar se odvila tako, kot sem si želel. Ampak letos imam ponovno zelo dober občutek. Zabil sem pozdraviti predstavnike 7. sile, vas lepo pozdravljam tudi vas. Sem se malo, da bi se spotaknilo na odru, pa sem zato pozabil. Včeraj sem napisal predsedniku vlade, gospodu Paharju, javni poziv, odprto pismo. Kljub temu, da sva nekako v teh 12 letih imela približno, vsaj približno, podobno retoriko blagosti, če se le da. Sem mu vendarle včeraj napisal, da pa je zdaj s to blagostjo konec, da je vrag vzel šalo. Da vsi ti krediti, ki se dajo tako, kot se dajo in potem nekateri upijajo ujemite tatu, da se s tem mora končati. In če se ne bo končalo tu, v naši državi, moramo iz Evropske unije poslati signale, da je temu treba narediti konec. Kajti 20 milijonov evrov kredita dobiti na lepe oči, medtem ko tisti, ki imajo programe, ki želijo nekaj več, ki znajo nekaj več narediti, pa ne dobijo niti 1 milijona evrov za zagon proizvodne, to je katastrofa, to se mora nehati. In kot sem rekel, bil sem najmlajši župan, ko sem bil izvoljen v Sloveniji. Zdaj ne morem biti najmlajši poslanec v Evropskem parlamentu, verjetno, ker sem že precej sil, čeprav me je nosilec liste lepo najavil kot starosto, čeprav je še mlad. Hvala lepa tudi za to najavo. Ampak želim biti prvi slovenski poslanec, ki bo v Evropskem parlamentu deloval na področju kmetijstva in regionalne politike, kajti s tem mislim, da lahko v državo pripeljemo več denarja in ga porabimo bolje in da s tem dokažemo, da zmoremo več. Hvala lepa.